Še tretje, zanima me, kako Ajko gleda na stanje grbe, torej preveč potisnjene glave naprej. Opažam, da imam z leta v leto držo, kjer glava sili preveč naprej, če tudi se večkrat zavestno spomnim, da se naravnam oziroma jo potisnem bolj nazaj v normalno pozicijo. Že sam ta gib mi je nenaraven, prisiljen in včasih boleč. Velikokrat imam bolečine po zadnjem delu vratu in ramenih, opažam tudi, da imam zgornji del hrbta po nepotrebnem napet. Zdaj, osnovno stanje za preveč potisnjeno glavo naprej je kronično aktiviran refleks rdeče luči, se pravi startle response, ko se prestrašimo in se stisnemo skupaj, v bistvu hočemo iti stran od nečesa, da se ustavimo, da ne gremo naprej, ker smo se zavedali, da tam, če bomo šli še naprej, da nam preti takšna ali drugačna nevarnost in se, ali pa recimo, če si predstavljate, da vam nekdo vrže petardo pod noge, pa fejst poč vas ta pok preseneti, takrat greste v ta startle odziv, kjer se stisne trebušna mišica, kjer se stisnejo sprednji del telesa, se zakrči, napnejo se sprednje mišice, skalinsi, SCM in vam bolj glavo potisne naprej, odprete usta, odprete oči, se pravi obraz se spremeni in v bistvu gre oseba v ta držo strahu, držo presenečenja, neprijetnega presenečenja in seveda, zdaj, če je to samo akutni odziv, pač trenuten na tisti dogodek, potem pa, ko je dogodka konec, se vi vrnete nazaj v pokončno držo, je pač tukaj ni nobenega trajnega problema. Če se pa to velikrat ponovi oziroma vas je velikrat strah, ste velikrat v situaciji, da dvomite, ali boste zmogli, ali da okolica dvomi, da bo iz vas kaj, ali da imate občutek, da si nalagate preveliko breme in vas je strah, ali boste znali to izkoristiti ali ne in na kakšen način boste lahko to dosegli. To so pa že druge stvari, ker se potem tukaj pridete v kronično zakrčenost telesa in zaradi te kronične zakrčenosti telesa na sprednjem delu se vam kronično spremeni oblika telesa in greste v obliko telesa kot nekdo, ki nosi pretežek križ na ramenih, tako Jezus, ko je nosil križ na Oljčno goro, je bil tudi v taki drži in je imel refleks rdeče luči aktiviran zaradi tega, ker je vedel, kaj ga čaka. In seveda ni bil najbolj prešerno razpoložen oziroma je imel sprednji del telesa zakrčen in je bil v taki drži. Seveda, zdaj, če je oseba je neučinkovita pri uporabi čustev, če je neučinkovita pri vedenju, če zaradi senzorno-motorne amnezije, odtujenosti ali pa iluzije ne zna realno definirati, kaj v bistvu se dogaja z njo, kaj se dogaja v njeni okolici, kakšni so problemi, kako te probleme ona doživlja, kako se z njimi sooča in spopada, ali pri urejevanju teh problemov pomaga okolica, ali ima funkcionalno partnersko zvezo, kjer si lahko oba partnerja primerno razdelita vloge pri reševanju problemov. Bolj več, ko je tega, bolj težje, ko ve, težje, ko vidi, kaj se dogaja in zakaj se to dogaja, seveda bolj je strah prihodnosti, bolj je strah tega, kaj bo jutri, kaj bo pojutrišnjem, kaj bo čez 5 minut. In seveda se v takem primeru ta startle response kar naprej aktivira oziroma je kronično zakrčen, običajno že od otroštva naprej. In v takem primeru seveda oseba tudi gre v tako držo, grbasto držo in ko se je sprednji del telesa zelo skrajšan, mora biti zadnji del telesa podaljšan, ker mora biti še zmeraj neko ravnovesje in če ste od spredaj prekratki, morate biti tudi zadaj predolgi in se potem zadnji del telesa ukrivi in dobite grbo. Po drugi strani pa, če vas je strah, takrat pomeni, da ste v stresu in da vas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje. Ko vas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, takrat se aktivira zadnji del telesa, se pravi refleks zelene luči, ker potrebujete energijo za to, da boste ustvarjali jezo, veselje, bes, ljubezen ali katerokoli drugo aktivno, agresivno čustvo, zato da boste tisto, česar vas je strah, uredili in odpravili, da bo šlo stran. In seveda,
Če imate kronično aktiviran strah, imate pa tudi kronično aktiviran refleks zelene luči, ker če ne bi imeli aktiviran refleks zelene luči, bi z obrazom šli skozi dol do tav, ali pa bi šli v klopčič, bi se stisnili v dve gubi, zaradi tega, ker bi bili popolnoma nemočni in prestrašeni in panični, oziroma v takem primeru bi šli že v paralizo. In seveda, ker se vam aktivira tudi zadnji del telesa in pošilja gor v zgornji del telesa, v ramenski obroč, v glavo, potencialno in kinetično energijo, zato da boste naredili stvari, da boste prijeli nekaj, da boste rekli nekaj, da boste pogledali ali z izrazom na obrazu ali pa s kombinacijo vseh teh načinov tisto, kar vas moti, ovira, ogroža, omejuje, česar vas je strah, uredili ali pa urejali sami ali s pomočjo drugih, potem seveda tako energijo zaradi kronične zakrčenosti, nemoči in dvoma nočete, da pride do vaše glave, in bom potem grba, ki jo imate od zadaj, služi kot v bistvu neke vrste hranilnik te jeze, ki se v ta del z kifoze v zadnjem delu telesa ujame noter in se zatakne v zgornjem delu hrbta, namesto da bi šlo naprej do glave in do zavesti, da bi vas prišli, kot ljudje radi so rekli, ali pa še včasih rečejo, izriti v glavo, kva ni v redu, da bi to naredili, da bi to spremenili. In seveda, taka drža vas v bistvu drži v kronični nemoči, kroničnem strahu, kroničnem dvomu, ki pa seveda dolgoročno potem začne izjemno negativno vplivati najprej začne vplivati na dihanje, ker ne morete lepo vdihniti, ker vas zaprt sprednji del telesa blokira pri vdihu, ker prvič ne morete trebušne mišice sprostiti, ne morete odpreti prsnega koša, glava, ki je potisnjena naprej, vam v bistvu stiska sapnik in spremeni glas in otežuje dihanje, še posebej pri vdihu. In taka oseba je prepogosto utrujena, izgorela, kronično utrujena, zakrčena, žalostna, obupana, in seveda iz tega vam pride do tega, da se ne počuti dobro. Seveda to vpliva tudi na srčni utrip in na presnovo in prebavo, ker nepravilno dihanje ali pa mišična zakrčenost sprednjega dela telesa seveda zmanjšuje peristaltiko, zmanjšuje dinamiko spreminjanja oblike prsnega koša in trebušne votline, kar pa seveda negativno vpliva na vse, kar imamo v prsnem košu in trebušni votlini in vse funkcije, ki jih prsni koš in trebušna votlina od srca, pljuč, želodca, črevesja, ledvic, mehurja, jeter, vranice in tako naprej opravlja, kar seveda osebo v bistvu, če je dolg časa v taki drži, naredi nemočno, naredi slabotno in jo vedno bolj premika v obliko vedenja, ki mu prihaja, ko jo rečemo zombi. Tako da seveda je pa potem logično, da ker imate sprednji del zakrčen in ste iz ravnovesja in visite naprej, gravitacija vleče glavo proti tlom in morate potem, če jo hočete ohraniti v pokončnem položaju, čeprav takem zvitem naprej, morate imeti pretirano napete mišice zgornjega dela hrbta, zgornje trapeze in erektorje, kar pa potem seveda lahko vodi v močne bolečine v vratu, ramenskem obroču ali v zadnjem delu glave. Kujem se pa ta drža lahko počasi spremeni, najprej izvajam, kjer bolj v bistvu opazite kronično zakrčenost mišic sprednjega konca, potem tudi začnete zmanjševati nepotrebno napetost mišic v zadnjem delu telesa, hkrati pa se učite, kako dvigovati čustveno zrelost, da ta prirojen ali pa kroničen dvom in strah postopoma spremenite v primerno uporabo agresivnih čustev, da uredite tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje. In bolj, ko ste sposobni te stvari urejati, manj vas je strah, ali pa vas ni več strah kronično, ampak vas je strah samo akutno, takrat, ko je res nekaj takega bolj zahtevnega, da je prav, da vas je strah, ker vam da tudi več moči, ali pa vas naredi bolj previdne, da ne naredite nekaj nespametnega in se postopoma ta drža lahko spremeni v bolj pokončno in se s tem seveda tudi težave, ki nastanejo iz takega potiska glave naprej, ki so na vratu, čeljusti, zobovju,
očeh, krvnem tlaku in podobno. Tudi ščitnica je tukaj običajno zelo pod velikim pritiskom in pol ali je preaktivna ali pa premalo aktivna, se to postopoma uredi.